Lepo pozdravljeni v drugi majski epizodi spletnih pogovorov od doma do doma. Moja današnja gostja je gospa Lidija Jerkič, predsednica Zveze svobodnih sindikatov Slovenije in sindikata kovinske in elektroindustrije Slovenije ter svetnica v Državnem svetu Republike Slovenije. Gospa Jerkič, pozdravljeni. Lep pozdrav. Že pred izbruhom te epidemije koronavirusa ste sindikati opozarjali na kršitve pravic delavcev, predvsem najbolj ranljivih, kot so recimo prekarci. Praktično ni delavca, ki ne bi občutil krize, ampak katere so tiste skupine delavcev, katerih položaj se je še najbolj pravzaprav poslabšal in katere kršitve zaznavate z zaposlitvami na splošno in v bistvu v zvezi z delovnimi pogoji? Zdaj, zagotovo so kršitve delavskih pravic nekaj, kar je stalnica. Verjetno ne samo v Sloveniji, tudi marsikje drugje. In recimo, spomnim se, kako daleč je januar, ko smo največji fokus sindikati usmerjali v realizacijo zakona o minimalni plači, ko se je spremenila definicija, kako zelo pazljivi smo bili na to, ali bodo delodajalci spoštovali določbe zakona, ali se bo iz osnovne plače oziroma iz minimalne plače izločevalo dodatke in tako naprej. Še začetek marca je bila to ena naših najbolj vročih tem, ki je izginila tisti moment, ko je bila razglašena epidemija. In zdaj, če pogledamo nazaj, 2 meseca je danes točno od takrat, lahko samo ugotovim, da vse tiste oblike dela, na katere smo opozarjali leta nazaj, te negotove oblike zaposlitev, te skrivne oblike zaposlovanja, te izbirne oblike zaposlovanja tudi včasih za koga, so se izkazale v roku 1 meseca kot povsem neustrezne. Če bi šli pogledati rešitve, ki so jih prinesli koronski zakoni, trije so, potem lahko ugotovimo, da je bilo na nek način najlažje urediti status delavcev zaposlenih za nedoločen čas pri delodajalcih. Institut začasnega čakanja na delu doma, ki ga plačuje država, plačani prispevki za pokojninsko zavarovanje so bili za te delavce na nek način, ne bom zdaj rekla, da so bili zadostni. Seveda so se pojavljale stiske, ker so bile plače zaradi tega nadomestila nižja, ampak še vendarle je bilo tveganje za te delavce bistveno manjše kot za vse tiste ostale skupine, ki smo jih potem lahko spremljali skozi zakonodajo. Ugotovili smo, da imamo vrsto delovnih razmer, ne delovnih razmer, oblik dela, ki morda zagotavljajo preživljanje iz meseca v mesec, ne ustvarjajo pa nobenih zalog. Vse oblike ali pa večina oblik SP-jevstva, potem zlasti skupine mladih, ki delajo v različnih oblikah, tudi preko študentskih servisov, tistih za določen čas, tistih, ki so že bili na zavodu za zaposlovanje. Tisti, ki živijo na tak ali drugačen način od avtorskih pogodb, honorarnih zaposlitev, začasnih ali občasnih del. Skratka, v tistem trenutku, ko je dotok dela in denarja prekinjen, so to skupine ljudi, ki nimajo več za življenje. In pravim, da je virus naredil neko vrsto raziskave prekarnosti v Sloveniji. Naša naloga je, da čim prej dobimo analizo teh podatkov. Zdaj jih imamo prijavljene na Zavodu za zaposlovanje, evidentirane vse oblike imamo, da naredimo analizo, ugotovimo, kje so pravi razlogi, čeprav jih verjetno slutimo in jih spravimo na isti imenovalec. Ljudje je treba zaposliti redno, a ne tisti, ki pa želijo opravljati na nek način delo, ki je bolj fleksibilno. Tudi take seveda imamo. Pa če nič drugega, treba vse oblike enako obdavčiti. Ta izbor, koliko stane in koliko komu ostane od opravljanja dela, je tudi eden od razlogov, da se spuščamo na zelo majavo področje. Morda mladim, recimo, tudi nam je verjetno bilo pri 30 letih vseeno,
kaj bo z našimi pokojninami čez 40 let, ampak potem, ko si pa 40 let pametnejši, pa ugotoviš, da mogoče ni slabo skozi celo življenje, a ne, vrčevati za pokojnine, biti stabilno zdravstveno zavarovan, ker se nam tudi lahko kaj zgodi. A ne, zato mora v bistvu poskrbeti sistem. To ni, ne more biti odgovornost posameznika, a ne, zato mora poskrbeti sistem in v tem delu smo precej šibki. Ja, zdaj pa, če greba še na širše zadevo, tisto, tisto, kar je jasno iz te krize, je, da bo proizvodela strašno gospodarstvo. Ne? In zdaj tisto vprašanje, ki se seveda v zvezi s sindikati oziroma z delovstvom vedno pojavlja, je relativno ni preprosto. Tisto, ampak kaj bi morala država narediti za to, da zaradi te gospodarske krize, da ne bila to izgovor kar tako za odpuščanje? Zdaj vprašanje je preprosto, samo odgovor ni zelo preprost. A ne? Vedno, pa če si še tako prizadevamo, prevladuje ekonomski interes. Ne vem, če smo kjerkoli, ne, našli način, kako kapital prepričati, da bi bil ekonomsko manj krut, a ne? In da bi bil socialno bolj pravičen. Tisto, kar seveda lahko država v tem trenutku stori, je, da prepreči odpuščanje v čim večji meri vsaj tam, a ne, kjer ni zelo velikih namenov odpuščanja, pa bo morda ekonomska situacija to zahtevala. Pokazalo se je že v teh dveh mesecih, a ne, zlasti določene panoge, ponavljamo, a ne, gostinstvo, turizem, promet, prevozništvo, tudi v predelovalni industriji so področja, ki se še niso zagnala, a ne, ki enostavno čakajo na povpraševanje in ni od njih odvisno, a ne, kdaj se bo to povpraševanje začelo, odvisno je od marsičesa. Slovenija je v 90% izvoznik. In dokler ne zaženejo podjetja, kamor, oziroma države, v katere izvažamo, ne ostane drugega, kot da se dela na nekih minimalnih obratih, zato da se dela morda na zalogo, ampak kar nekaj velikih podjetij v Sloveniji še vedno stoji. In tu ni velike izbire, če se obnašaš zelo ekonomsko. Zato pozdravljamo te spodbude prvič v smeri plačanega čakanja na delo doma. To je odtehtalo, da se ta številka, ki se vrti okrog 250 tisoč, to je tretjino aktivne slovenske populacije, je uradno na čakanju na delo doma, da se to ni preselilo na zavod za zaposlovanje. Pričakujemo, da se bodo ukrepi za določene panoge ali pa za vse podaljšali. Zakon, ki je zdaj v veljavi, velja do 30. maja, z možnostjo podaljšanja do 30.6., se pa v koroni 3 napoveduje podaljšanje za določene panoge in pa sistem, ki ga pozna Avstrija, tudi Nemčija, a ne, krajši delovni čas, to je nekaj, kar v Sloveniji še nismo imeli, vsaj v tej obliki ne. V neki obliki smo imeli v tisti krizi 2008-2012, ampak ni bilo popolnoma isto. A ne. To bo ohranjalo zaposlitve. In ukrepi, a ne, na katere bi človek ciljal, je stimulacija delodajalcev, da ohranijo zaposlitev. In ljudi, a ne, da ostanejo v delovnem razmerju. Ne znam vam povedati, kater natančno bi bil še ta ukrep poleg teh dveh, a ne, ki sem jih naštela in sta nekak znana, ampak vsekakor so stimulacije zato bistveno boljše, kot pa spodbujanje k odpuščanju. Ne? In če zdaj le, recimo, gledamo logiko kapitala, jo lahko spremljamo v Gorenju. Ne? Izračun kaže, da je, zdaj pustimo številke, ampak številka je velika, toliko ljudi odveč. Ne? In pravzaprav poskušamo tudi sindikati iskati predloge, kako omiliti to število. Ne? Kako ga zmanjšati, kako doseči, da bo mogoče Gorenje še eno krizo prebrodilo, a ne,
pa je odgovor strani lastnika vedno ne. Nič ne pomaga, ne? Nič nas ne bo rešilo. Rešilo nas bo samo toliko manj zaposlenih. Ta resničnost je včasih strašno kruta. In morda, a ne, je odgovor druge. Morda ni odgovor v iskanju pomoči Gorenju, ampak v iskanju pomoči Velenju. Morda pa je odgovor v iskanju kakšne nove naložbe, ki bo morda tudi za bivše delavce Gorenja zagotavljala večje plače. Zdaj malo sanjam, ampak včasih je držanje za bilke v podjetjih, ki ne prinašajo. Zdaj, če se bomo spomnili Gorenja, Gorenje ima dolgo tradicijo. Ne? Bili bi krivični, če bi rekli, da ni bil paradni konj. Bili bi krivični, če ne bi rekli, da so cele generacije Slovencev dočakale ten pokoj. Bili bi krivični, če ne bi rekli, da niso poskrbeli za svoje zaposlene, ampak na neki določeni točki je šlo z Gorenjem samo še navzdol. In ni več pomagalo nobene injekcije državnega denarja, nobene pomoči, šlo je samo še navzdol. In šlo je tako zelo navzdol, da gre še vedno navzdol. Kljub novemu lastniku se stvar ni nič kaj bistveno popravila. In ljudje so v zadnjih 10 letih ne enkrat, večkrat so stali na kapi in zahtevali večje plače, bili prepričani, da so oškodovani, da zaslužijo več, ne, ker so bili pridni, prizadevni in lojalni. Ampak morda je zdaj priložnost, da kje drugje zaslužijo več, ne, da ne ustrajajo več na nizko plačanih zaposlitvah. In tukaj je vloga države. Omogočiti, da rata Velenje je zanimivo še za koga drugega, ne samo za Hisense. Tako da lažje je reči verjetno kot narest, ampak so vzame čas. Seveda to potem zahteva neke inovativnosti, a ne, prilagajanja, neke idej zagotovo. Tisto, kar je dobro, je pripravljenost skupnosti, a ne, tudi Velenje kot občine, da se kot lokalna skupnost v to poda. Jaz sem prepričana, da se bo stvar rešila. Je pa zdaj v tem trenutku izjemno tragična. Če pogledamo sploh skozi oči posameznika, je to ena največjih travm v življenju. Tudi zato se pravzaprav vsi, ki se lahko angažiramo okrog tega, da bi se pomagalo. Če se vrnem nazaj, odpuščanja bodo vedno. Recimo nepravično odpuščanje bodo vedno, celo zakon jih tudi dovoljuje, če smo čisto realni. Tisto, kar je seveda treba vedeti, je, ko bom rekla, ni konec sveta. Obstajajo v primeru zlorab pravne možnosti. Jaz vedno predlagam, da se jih poslužimo. Ne zamahen z roko, nič ne pomaga. Seveda pomaga, samo treba je probati. Obstajajo sodišča, obstajajo inšpekcije. Če je odpust nezakonit, obstaja socialna mreža, se pravi nadomestilo nekaj časa na zavodu za zaposlovanje. Zdaj je sicer malo manjša možnost za zaposlitev, ampak še pol leta nazaj je bilo priložnosti precej. Obstajajo socialne pomoči, a ne, obstaja možnost, da se naučijo ljudje kaj novega, prekvalifikacije, dokvalifikacije. Ni čisto konec sveta, a ne, in zdaj, če gledamo prognoze, Sloveniji se obeta rast v naslednjem letu že čez 5%, če so te prognoze prave, to je večja rast, kot je bila v lanskem letu. Ja. Ker pomeni, spet bo premalo ljudi za delodajalce. A ne? Do tja pa treba zdržati. To je pa ja, do tja je treba zdržati, ta je osnovna. Ja. Ampak zdaj, država je zdaj sprejemala oziroma sprejema zadeve v nekih paketih ukrepov, ne? In zdaj, kritika sindikatov nekako je bila, da v prvih dveh paketih niste bili tako vključeni, kot bi pravzaprav morali biti. In v bistvu zdaj pa kaže, oziroma koliko razumem, se nekako znova spostavlja socialni dialog. Kako je s njim? Ja, zdaj v Sloveniji imamo neko kulturo socialnega dialoga vzpostavljeno že precej časa. V
mandatu gospoda Šarca smo imeli en, kako se temu reče, ni bil, ne reče se temu ravno izpad, no, ampak prišlo je v bistvu do neke vrste razpada socialnega dialoga zaradi razno raznih razlogov, ki so se nabirali dalj časa. Posledica tega so bila prenovljena pravila ekonomsko-socialnega sveta, ki dajejo seveda temu organu še dodatno vlogo, pa tudi način sprejemanja zakonov, ne, je nekako postavljen v drugačno luč. Pravzaprav brez ekonomsko-socialnega sveta ni sprejema zakonov z področja ekonomskih in socialnih pravic zaposlenih in to na način, ne, da ekonomsko-socialni svet sodeluje že pri nastajanju. Ne, da pride gotov zakon na ESS, a ne, pa potem pomodrujemo urco, dve ali deset, pa je to, a ne. Naj bi nastajal že v soglasju s socialnimi partnerji. To je dolg postopek, je težek postopek, je naporen postopek, ampak na koncu je izdelek vedno kvaliteten in zagotavlja socialni mir. Ne? Ker v nasprotnem primeru se lahko zgodi vse kaj drugega. Ob nastopu te nove vlade, ki jo imamo, seveda ekonomsko-socialni svet ob vsaki novi vladi začenja na novo, ne? Ker mora vlada imenovati svoje člane. Res je, da je bila korona istočasno, a ne, ta isti trenutek je zbruhala epidemija in ti zakoni, ki so se sprejemali seveda popolnoma mimo ekonomsko-socialnega sveta in klasičnega dialoga. Ne bom rekla, da so nas v celoti ignorirali, zagotov pa je bil sistem sprejemanja popolnoma drugačen. Mi smo sicer imeli en sestanek s predsednikom vlade, imeli smo dva sestanka, tri, no, pravzaprav z ministrom za delo, o parcialnih, a ne, rešitvah iz zakonodaje, ne o zakonu kot celoti, pa še to nekako po sindikatih ločeno, tako bom rekla. Sindikati zasebnega sektorja, a ne, smo bili vključeni v druge vsebine, kot recimo sindikati javnega sektorja, s tem, da so kolegi iz javnega sektorja spoznali ministra za javno upravo šele po mesecu in pol, a ne, ko je nastopil svoj mandat. Moram reči, da srečanje ni bilo preveč prisrčno, pa debata tudi ne, a ne. Vse skupaj je teklo v nekem vzdušju, ne vem, panike ali pa tako. Probali smo biti sicer konstruktivni, ampak je marsikdaj ušlo iz teh okvirov. Sploh korona ena je bil sprejet v neverjetno hitrem času, no, tako bom rekla, in ga praktično ni bilo mogoče popravljati več, ne, takrat, ko je prišel v parlament. Mislim, da je bilo na njega danih 1000 amandmajev in tudi eden ni bil sprejet. Že to potem povzroča, ne, dvome o tem, kakšni so nameni odločevalcev, a res mislijo resno, da bojo še kaj popravljali, ali bomo sploh, ne, prišli do na nek način do vsebin, ki so bile pomembne, no, korona 2 je mrsikej iz korone 1 popravo. A ne? Naredil je pa neverjetno zmedo. Mi smo v enem mesecu pa pol dvakrat popravili prvi zakon, enkrat popravili drugi zakon, a ne? Zdaj ne vem, bili bi potrebni še popravki verjetno tretjega zakona, pa ne vem, če bo še kdo posegal v to. A ne? Ta korona 3, ki se zdaj pripravlja, je že v bistvu reševanje situacije v tem trenutku, pa za nekaj mesecev naprej, a ne, ne več za nazaj. Zdaj, rešitve so bile, kakršne so bile. Vključenih je bilo veliko število ljudi, a ne, 1,200 milijona pravijo, je upravičencev iz te zakonodaje. Je pa tako, a ne, kot pri povabilu na poroko, a ne. Ko začneš vabiti veliko število ljudi, zagotov pozabiš nekoga. Ne? Zagotov pozabiš tistega, ki ti bo delal največ težav na koncu. Ne? In nemogoče je bilo sploh s tistim, ko sva začela, ne? Ko so kar vznikale kategorije različnih ljudi, ki jih niti, na katere nisi niti pozoren, ne? Nemogoče je bilo na koncu obseči vse,
določiti sistem, ki je pravičen. Kogarkoli zdaj vprašate, ni prav. A ne? In med tistimi, ki niso bili upravičenci, je zagotovo še kar nekaj takih, a ne, ki bi verjetno tudi lahko bili. Ampak težko je zdaj za nazaj reči, ne, ali se to da še popravljati ali ne. V končni fazi bo pa zakon skoraj malo nehal veljati. Ne. Ja, in okay, ta korona 3 je vsaj, ali pa ta ukrep gre vsaj mičke naprej, ne, ste rekli. Ampak še ena taka stvar, ki je relativno tak detalj. Sami ste ministru za zdravje pač naslovili poziv, da bi tudi samo korono za zdravstvene in nezdravstvene delavce razglasil za poklicno bolezen. Oziroma, če se seveda z njo okužijo ljudje na delovno mesto. Je bil tukaj kakšen odziv? Je kaj tle? Ker vem, da ta trenutek tudi v Evropi se pogovarjamo, kako jo bomo klasificirali, kam spada. Ja, tale stvar zahteva stavka ali dva več. Ne? V prvem tednu korone smo iz Zveze svobodnih sindikatov vsak dan bombardirali ministrstvo za delo, ministrstvo za gospodarstvo in ministrstvo za zdravje, da naj vendarle ukrepajo na ustrezen način in določijo, kako varno in kje je varno delo v tovarnah. Imeli smo situacijo, ko smo bili vsak dan bombardirani, ne, strani vlade o tem, a ne, kako moramo paziti na to. Ne odhajajte v doma, ne odhajajte v trgovine, doma se držite narazen. Najboljš bi bilo, da bi vsako v svoji sobi sedel. Ne. Ukinjen je bil javni prevoz, v tovarni so pa kar hodili. Ne. In ljudje so bili prestrašeni. Ljudje so izvajali strašen pritisk na to, da se tudi tovarne vse ustavijo. A ne, te odločitve ni bilo. In te dopisi, te zahteve, no, apeli, ne vem, pozivi so se stopnjevali in nekje v sredo, ne, od ponedeljka naprej. In nekje v sredo smo se skoncentrirali na ministrstvo za zdravje. Ne. Že kar nesramnimi apeli, na kar smo ugotovili po povratnih informacijah, da mi že lahko z baze, ampak kolegi, a ne, so klicali, vi že lahko rečete, da ne kličemo medicino dela, sej ne delajo. Ne. Medicine dela so bile prvi teden zaprte. To so institucije, ki jih more delodajalc poklicati in morajo delodajalcu povedati, kako ne ravna. A ne. Ko se je to potem sprožilo nekako, ne, so se tudi sprejemali ustrezni ukrepi. Tako da varnost in zdravje pri delu sta bila v prvih 14 dnevih zelo vprašljiva. Na srečo se marsikje ni nič zgodilo ali pa se ni zgodilo, ne vem, da bi bilo kaj podobnega zavodom za starejše občane. A ne? Mm-hmm. Dobro, tudi populacija je nekoliko mlajša. Nekako se ni zgodilo nič tragičnega, lahko bi se pa. In v tistem okviru smo mi takrat na ministrstvo za zdravje naslovili predlog, da naj se ta bolezen opredeli kot poklicna bolezen, če nekdo v službi zboli. Ne, sploh zdravniki, medicinsko osebje, oskrbovalci v domovih za starejše in tako naprej. A ne? No, to, da odgovora ni, a ne, ni treba kaj posebej pripovedati. Jaz bi bila zelo začudena, če bi odgovor na to temo sploh dobil. Namreč poklicne bolezni v Sloveniji, a ne, so nekaj, za kar si sindikati prizadevamo 30 let. 30 let minister za zdravje nobeden do zdaj ne zmore podpisati pravilnika, ne, s katerim bi določil, katere so poklicne bolezni v Sloveniji. V Sloveniji imamo priznanih zelo malo poklicnih bolezni, eno od teh je azbestoza, ki je bila tako očitna, da jo ni bilo mogoče prezreti. Določen imamo postopek, ko mora delodajalec sam začeti postopek ugotavljanja poklicne bolezni. Povejte mi, kjer norc pa bo začel to. A ne? Na koncu bo pa plačeval odškodnine za to, ker je povzročil poklicne bolezni. In v Sloveniji nimamo ne sistema,
nepriznanih poklicnih bolezni in nevolje nobenega aktualnega ministra, da to spremeni. In zato je bil apel, da COVID vključijo kot poklicno bolezen, že napol provokacija. Je pa res, da Evropa je COVID pripoznala kot poklicno bolezen. Pri nas je pa šlo ven navodilo Zavoda za zdravstveno zavarovanje, je pa to poškodba pri delu. Če zdravnik zboli za COVID-om, je to poškodba pri delu, ima sicer priznano 100% bolniško, ampak poklicna bolezen pa to ni. Tako da poklicne bolezni, zdravje pri delu, medicina dela, to je nekaj, kar smo si zapisali v zvezi v črno buklo. Tudi to, da je medicina dela sprivatizirana, da to ni javna storitev, da je odvisno od tega, koliko denarja daš, da dobiš en konček zdravja, da imamo sicer predpisov toliko, da se tale vaša omara, ki jo imate za hrbtom, ravno približen na polno, da je malo vse skupaj nepregledno in da človek niti ne ve, kaj more upoštevati. Tudi to je COVID pokazal. Področje, ki je črna lisa in ki ga je tudi treba, poleg prekarnosti, sva že rekla, to je en kup, tole pa ta drug kup, ki ga je nujno treba urediti. In obakrat bo na nek način morala biti, ali pa bo pomoč tudi evropska raven, ker v bistvu tudi tista schema, ki se zdaj 100 milijard težka schema ŠUR, ki je za začasno zmanjševanje ali pa skrajševanje delovnega časa, v bistvu upam, da ne bo odvezala komisija, da bi tudi kakšen dolgoročnejši instrument pravzaprav predvidel, ki bo v pomoč temu, kar že države članice počno. Zagotovo bodo sredstvo za take reči bomo rabili veliko, saj to vemo. Tudi samo sofinansiranje krajšega delovnega časa, to, kar ne bi bila osnovni namen ŠUR-a, bo zagotovo kar nekaj denarja terjev. Jaz si tudi želim, da ga uporabimo kvalitetno, ne samo za financiranje krajšega delovnega časa, da najdemo tudi neko kombinacijo z izobraževanjem. COVID je pokazal, kako zelo hitro lahko organiziramo delo drugače. In kako naenkrat lahko odpade kopico stvari, pa ne samo stvari, tudi kopico delovnih mest pa ljudi. In kako bodo praviloma odpadejo ljudje, ki nimajo teh veščin, ki bi jih lahko izrabili ali pa uporabili za način dela. Mislim, da je zdaj le prilika, da tudi mogoče določene skupine ljudi usposobimo za kakšna druga dela, ki so se zdaj le pokazala, zlasti povezana z digitalizacijo. V tem času, recimo, ko bodo ali na čakanju ali pa v sistemu krajšega delovnega časa in jim ponudimo možnost, da bodo lahko oni izbirali zaposlitve, ne da bojo zaposlitve iskali na nek način. To je ena taka moja velika želja, da bi ljudem ponudili možnost, da so oni tisti, ki lahko rečejo, tole znam, zdaj pa boljš pa bom, jaz bom tukaj. Ne da čakajo ali bo kdo ponudil neko, slabo plačano zaposlitev. Vem, da to ni za vse, vem, da to ne bo prišlo do vseh, ampak vsem, če pride do nekaj procentov prebivalstva, je to boljš, kot da ne pride do nobenega. In so prilike zdaj. Počasi, v bistvu, nama zmanjkuje čas, ampak vseeno eno tako klasično vprašanje na koncu. Sindikalni zaupniki oziroma sploh položaj sindikatov, sindikalnega organiziranja, recimo ta odpoved delovnega razmerja sindikalistki družbi Lidl Slovenija, Tjaši Kozole, recimo je tak značilen primer tik pred tole krizo oziroma kako je, kaj v bistvu to govori o tem. Pravzaprav jaz vsaj sam, kolikor vidim, se je treba na vse možne načine tako v javnem kot zasebnem sektorju skrbeti za to, da je čim več ljudi sindikalno organiziranih, ker imamo problem s tem, in so številne države, ki tega sploh nočejo imeti znotraj Evropske unije,
celo znotraj istih podjetij imaš časi situacijo takšno, da v matici tam, recimo na severu, praktično vsi, ampak hkrati socialnega dialoga pa nekje v izpostavi, recimo v Romuniji pa niti podrazno se sploh noče pogovarjati. Kako s tem? Mislim, da je od tega tudi bistveno odvisna v bistvu prihodnost zastopanja dela. Ja, zdaj v Sloveniji smo nekako, jaz mislim, da na točki preloma, no? Recimo tako, ne? Da je ena generacija je sicer vmes bila izgubljena. Ne? Tista generacija, ki je bila še vedno prepričana, da pride vse samo od sebe, ne? Da itak v Sloveniji veljajo vse pravice, ne? Ki so dogovorjene med socialnimi partnerji, vse tisto, kar sindikati izpogajamo v kolektivnih pogodbah, velja za vse zaposlene. Ne? In kar nekako udobno so se začeli ljudje počutiti, da uživajo v brezplačni vožnji, a ne? Da pač ne tisti, ki hočejo, plačujejo članarino, itak velja za vse, meni treba. A ne? Ampak ko rata odstotek ljudi, ki tako razmišlja večji od odstotka ljudi, ki razmišlja drugače, a ne? Začnemo zgubljati vsi. A ne? In začnejo zgubljati tudi tisti, ki plačujejo članarino, zato ker je moč vedno manjša. In na neki točki, že lansko in predlansko leto je bilo opazno, da mlajše generacije, ne bom zdaj rekla, da masovno, ampak da vse so začele ugotavljati, da ta prekarnost je povezana z organiziranostjo. Ne, da če delajo sami nič ne morejo, če bi se povezali, so pa mogoče nekoliko močnejši. In se je začel ta občutek, a ne, potrebnosti po povezovanju povečevati. A ne. Tudi v lanskem letu smo v zvezi zabeležili kar nekaj novih organizacij po podjetjih sindikalnih, kar se prej ni zgodilo. V letošnjem januarju smo imeli novih članov 500. To pomeni na letni ravni 7000 novih članov. To bi bila izredno lepa številka. Zdaj se je ustavilo zato, ker nimamo dostopnih točk. Če je vse zaprto, ljudem nima kdo pristopne izjave dajati. Na drugi strani smo pa v fazi ranega kapitalizma. In to, kar se je zgodilo z Tjašo, ne, je samo eden v vrsti preganjanja sindikalnih zaupnikov. V predlanskem letu smo imeli en tak primer v Kovinoplastiki Lož, zelo podoben. Ne. In mi imamo lepo zakonodajo, dokler jo ni treba uporabiti. Piše zelo lepo, ne. Ampak delodajalci se v teh primerih poslužijo v bistvu zavestne nezakonite odpovedi. To, kar so Tjaši napisali, ne vem, na 36 straneh ali koliko obdolžitev. Mogoče bo ena celo zdržala, mogoče ne bo nobena, ne? Ampak v končni fazi bo sodišče ugotovilo, da nadaljevanje delovnega razmerja med strankama zaradi porušenih odnosov ni več mogoče, a ne? Lidl bo plačal še nekaj denarja zraven za odškodnino, če ga ne bo plačal že prej. Cilj je pa dosegel. In cilj jim je, da nimajo več nje. Cilj je zadost prestrašiti še koga drugega, da se iste stvari ne bo lotil. In cilj je pregnati sindikate iz podjetja, tudi če še tako na glas razlagajo, da nas imajo radi. Noben nas nima rad. Nimajo nas radi ne delodajalci, pa ne politika. Noben nas nima rad. To vemo. A ne? In zaščito postaviti tako, a ne, da bomo ubranili vsakokratnega sindikalnega zaupnika, je silno težko. En od predlogov gre v smer, da bi bil odpust mogoč preko sodišča. Se pravi, ne, da delodajalc odpusti, pol se pa ti preganje z njim po sodiščih. Da sodišče ugotovi, ali so razlogi za obstoj razloga, oziroma če obstaja razlog za odpoved delovnega razmerja. To je čist obrnen postopek. Ne. Zdaj bo Tjaša izpostavljena prvič, nima nadomestila na zavodu, ker je to krivdni razlog, ker se je zgodil. Tožila se bo po sodiščih leto ali pa dve, ne. V tem času je treba preživeti. Zato le grejo živci, zato gre ugled, a ne, zato gre mrsikaj gre. In na ta način zelo uspešno, ne, v bistvu strašijo ljudi. Veste pa, da so ljudje hiter, ne,
se umaknejo, a ne, da so hitro ustrahovani, da imamo nek odnos do delodajalcev, da se jih bojimo, a ne, se jim ne upamo reči. In marsikdo tudi noče potem biti član sindikata, ker se mu lahko kaj zgodi. Tudi takih primerov, klicanih, izstopi iz sindikata, ker drugače pa je zelo veliko. Ljudi pa ne moš pripeljati pred televizijo pa reči povej. A ne? Ja. Tako da ja, pri sindikalizmu smo v ranem kapitalizmu, a ne? Nas preganajo, na zune je sicer lepo in fajn, ampak takrat, ko pride do spora, se nas pa zelo radi znebijo na vseh nivojih. A ne? Ja, ampak krati, kar je vseeno dobro, da se vas vseeno še malo bojijo. Ne? Kar je čisto v redu. Dokler je malo strahu pred sindikatom, še gre. In tako bom rekla, več ko nas bo, bolj se nas bodo bali. A ne? Naše bogatstvo so ljudje in tisto mrmranje, a ne? Za hrbtom, ki ga lahko samo ljudje dajo. Tega se bojijo. Zato jaz vedno pravim, vabim vse v sindikate, a ne? Ker pa ni treba potem njim upiti, ampak če se sluti mrmranje za hrbtom, se pogovarjati bistveno lažje, bistveno bolj udobno, pa še hitrejš gre. Ja. Ja, prišla so do konca. Gospa Lidija Jerkič, najlepša hvala za vaš čas in za to, da so skupaj načela temo položaja in pravic delavcev tudi v času, ki jo zaznamuje koronavirus. Posledice te krize bodo prisotne še dolgo in delavki in delavci bodo potrebovali močno podporo, da bodo vsekakor vsaj delno ohranjene njihove pravice. Verjamem in vem, da bodo dobili prav v sindikalnem gibanju tisto podporo, ki jo potrebujejo. Hvala lepa za pozitiven odnos, pa zanimiv pogovor. Ja. Drage gledalke in gledalci, vas pa vabim, da se mi ponovno pridružite prihodno sredo, ko bo moj gost, akademski glasbenik in kitarist Primož Sukič.